Jesus. To je zelo spontan intervju. A je spontan? Lahko ono, lahko pijeva, lahko diva, lahko delava krčva. Stari, čist down my alley. Odlično. Dober dan, dobro jutro, dober večer, kadar ko poslušate danes spet intervju, tokrat z, pazite, piscem, komikom, voditeljem, igralcem, scenaristom, pijanist, sploh nismo omenjali, kompozitor, ni da ni, Jure Godler. Ja. Bolj naštevaš, bolj me sram. Ampak okej. Okay. V redu je. Aha, tukaj imamo pa še našega PR-ovca, Gregorja Zalokarja, ki se nam bo pridružil tudi, a boš prišel reči živjo za podcast? Daj priti reči živjo. Daj priti reči živjo, ne? Hello, monsieur. Živo za podcast. Živo za podcast. Ja, z Gregorjem je ful lušen zmeri delati. He's the man. Tudi, mislim, promotor, PR-ovc, ni da ni. Punch festivala vseh slovenskih komikov, bolj ko ne vse predstave, skoraj PR-ovsko podpre. Če smem eno žargonsko zdaj, kako je šla igra? Ker smo namreč na golf igrišču Kubo, v našem najljubšem. Odlično. Kako je bilo? Treba tako reči, par na luknji 8, vse ostalo bomo pa pozabili. 8? Pardon, 7. Aha, 7, Venkera. Ena lepa petka. Venkera, okej. Okay. Okay, cool. Čestitke za osmico, za tiste, ko niste vajen golf žargona, par je to, da v tukih udarcih prideš do lukne, kakor je predvideno, kaj ne? Ja, kaj tako, ne? Tako je. Pa je pa hole in one, če se ti res posreč, pa birdie, res... pa dva, ne? Pa dva šosa. Tako pa imaš pa še albatros, tako imenovan eagle tudi. Aha. To je en udarec manj. Dva udarca manj od para. Če govorimo o luknjah, ki imajo par, pet recimo. Ja, ja. Teh je kar nekaj. No. Teh je kar nekaj. V naboru našem. Hvala lepa za vabilo. Zelo vesel sem, da te lahko spremem tukaj. Razgled imava na golf igrišče, ampak se glih toliko temni, pa zamudila sva sončen zahod, za kar obžalujem. Ja, ja, ja. Ja, se je fajn. Tam le glih trenirajo Patting, tole. Patajo? Tole je trening za patting. Amaterjev, ja. Pa tamle pa za nažiganje, ampak ti se pa navit na kamerah. Driving range. Yes. Driving range, to. No, greva se pravi še enkrat od začetka. Ok. Trenutno si, deva kar začeti, najbolj aktualna stvar, zaključil si z knjigo, zadnjo knjigo, tretjim romanom. Ja. Trenutno, če se namotam, je pri lektorci, ne? Lektorju. Ja, moj nov roman je trenutno v tiskarni v tem trenutku. Že? Ja. Čestitke. Je, lektorca je pregledala. Viš, me je to grozen. Jaz sem, ta prva stvar, kar sem napisal, tako bi rekel, naravnano, pisateljsko, je bila drama Predsednikova norost. To je bilo leta 2019. In predtem sem napisal leta 2007, biografijo, mini biografijo Radija Gaga, oziroma mojega časa z Radijem Gaga, s Sašom Hribarjem in tako naprej, z ekipo, kako je bilo na teh nastopih, ki smo jih imeli in to. Prva stvar, ki sem jo pa tako, da je rekel, ok, zdaj bom pa jaz, ne bom pa jaz začel pisati te ideje, ki jih imam, zakaj bi spuhtele, zakaj jih ne bi napisal. In sem jih napisal, in sem napisal Predsednikovo norost in sem poslal založbi, urednici in urednica je poslala lektorci. In jaz dobim od lektorce ta tekst. In pogledam tekst in bil tekst tako rdeč, da sem rekel, ok, jaz efektivno ne znam slovensko. Jaz ne znam slovenščine. Ampak v redu, potem vidiš, kaj ti lektorce popravne. En moment je bil vmes, da sem hotel biti sarkastičen in je predsednikova žena v tej drami rekla, adino, abešno, adega na lomt, sem napisal, ne, kot se zgovori. In mi je popravila v, ah, daj no, daj ga no lomiti. In sem rekel, okej, dajmo razumeti kontekst, kaj pišemo, ne, in tako, pol vidiš, da je veliko popravkov, nima toliko veze s tema, znaš ti slovensko, ali ne, ampak ima bolj, je bolj stilističnih popravkov, ne, tako da sem to zavrnil in to. Je pa vedno tako, da ko dobiš od lektorca nazaj besedilo, te pa srce zaboli, no. Ker lektorci so zelo stroge in hočejo, da je po regelcih, hočejo, da je popravil. Se konc koncev so za to plačane, ne.
kam sem se zapeljal? Ja, v lektorski debat. Ja, dej, prišla so tiskarne do tega. Ja. Tvoj tretji roman, ne tvoj tretji roman, kar ti kar spi, kakor boš ti pil, bom jaz malo dlje čekal. Prvi je bil pred tremi leti, dvemi leti, 2020. Ja, drugi je bil Vohunk me okužil, Lani, ali nekaj tazga. Tako. In letos prihaja tretji, ki je pa naslov. Dr. Nobody. Ah, Dr. Nobody. Zopet se igraš, ne, za tem flemingovimskimi naslovi. Delno nerad, oziroma tako, pri Casino Banal se mi je zdel zelo na mestu. Casino Royale, Casino Banal. Ok, moja zgodba je zelo banalna o dveh agentih, ki se ga pač napijeta ful. Ampak vmes se pa še nekaj zgodi. Zdaj, po tretjem romanu mi pa je pa breme bolno, tako iskreno povedano. Ker za naslednjega se moram spet, veš, ampak lahko izdam toliko za naslednji roman, da ne bo parafraza na Flemingu roman, ampak... Na Agato Kristi. Ne, na Graham Greena. Na katerega roman, pa... Pustimo se presedeti. Pa ne? Se pustimo presedeti, ja. Dajmo najprej tega prebrati, kakor tako, zdaj pride. Odlično. Se pravi, cel ta proces je dal skozi. Kot je pa zdaj predstavo, v večjih intervjujih sem jih poslušal, si omenil, da so tudi odvarleža, pa je bila korona. Ja. Nama se tudi s Borisem Kobalem so napisali eno igro, koja je že bila? Kobal? Ja, dejansko je napisali, da tudi po tej aferi. Aha, okej. Okay. Ja. Hell, to pa nisem vedel. Ja, ko je bila že z Vardo za domovino prej, nekaj tazga. A ja, točno. Je bilo par bran, ne? Tam okay. Eno gledališče, že se je začel vaje in pa lockdown. Pa ni bil več aktualen, pa ja. So malo zavrli sodelovanje in yes. Kobal in oni tako. Kako je pa pri tvoji te igri? A je doživela održa? Moja igra je bila, bi rekel, avtorske pravice, oziroma izvajalske pravice so bile dane kulturnem društvu drugi odr Brežice. In odlični Mojci Florijanič. In jaz sem bil januarja, tik pred smučanjem, mislim, da 20. januarja 2020, sem bil na sestanku z njimi, oziroma bil sem na neke vrste generalki, predsednik Vnerosti. In jaz sem bil tako ganjen, to je en občutek, tako tem povedal, jaz sem začel kariero kot skladatelj. Jaz sem šolen skladatelj. In en posebno občutek je, po moje, primerljiv z rojstvom otroka. Ko nekaj napišeš in potem slišiš, kako ti nekdo to izvede. Pri glasbi je to še toliko bolj vredno, ker glasba je stvar za živce. Kar se pa tiče drame, je pa to prva stvar, ki sem jo doživel takrat, ko sem poslušal to ekipo, izvest celo igro od začetka do konca in se rekel, to je pa nekaj, na kar se bi pa človek lahko, oziroma od katerega bi človek lahko odvisen radu. In oni so imeli že predstavo naštudirano, se pravim, to je bil januar 2020 in zelo kmalo je prišel lockdown. Tako da vsi datumi, ki so jih imeli planirane, za nadaljne vaje in za uprizoritve so bili odpovedani, ampak upam, da se bojo v prihodnosti še odločili zdaj, odkar je odprto spet. Sam nervo se tudi ansambl za mene v tolkih letih, imam tudi izkušnje, jaz sem pisal pa eno dramo za Zvezo slovenskih društv gluhih in naglušnih tudi, ki je bila pa prirojena, da se hkrati igrala govorjeno, hkrati okay. Pa vsak igralec se je tudi kreto, se pravila prilagojena za gluhe ljudi. Okay. No in je lepo videti svoje delo na odru, ampak ko se ljudje smejo tanko, ker se ne bi smel, pa tanko, ker bi se mogel, se pa ne, te pa malo stisne. Okay. To so ene stvari, ki pridejo z leti. Ampak je pa lepo videti, ko slišiš svoje besede, ne? In tudi, ko jih vidiš odkretane, je tudi zelo, zelo ponosen človek rato. To je za nekoga, recimo, ki se ukvarja s temi stvarmi kot mi, ne? Zelo veliko vredno. Jaz moram povedati, intervjuje, ki jih ti delaš, iskreno, bi mi zelo veliko pomenil, če bi bili dostopni, ker sem bil jaz, tako rekoč, v zorjenju. Zdaj sem
Jaz sem zdaj v decline. Jaz sem 40 let star. Nisi tok, no se sva tam stara, ampak šele začenamo, prihaja naš čas. No, v redu, če ti tako pravim. Skladatelj si bil cel otroštvo, si matro se s tistem klavirjem, ja. Pisal skladbe, pusto, kdaj si nazadnje pritisnil tipke? Me veseli, da si to vprašal, ker ljudje vidijo mene in mislijo, o, to je pa muzičar. Nikakor, jaz nisem muzičar, Jaz sem bil skladatelj, ampak nazadnje sem pa komponiral za festival Bled 2018. Odlično, odlično. Ma kje 2018, ne lažem. A še prej? 2010, 2011, ja. No, vidiš, pa nič ne pogrešaš, a ne? A veš, tako, kar recimo na stand-up odru, mislim, da enkrat sem te videl v desetki pod Kinodvorom, ki je še bila. Nekaj so snemali, mislim, da. Desetka. Tam, ki je bila biljardnica od Jonasa. Yes, desetka. Za Planet TV so snimali specials. Točno, ja. Te šorce, ja. Ja. In potem, recimo, kdaj si pa nazadnje stal kot stand-up komik na odru? Zdaj si načel tu eno temo, ki je zelo pomagala oblikovati moj lik in delo in sem jo opustil. To je stand-up. Zakaj? Zaradi tega, jaz sem tako padel stand-up leta 2005, 2006, je meni bil stand-up vse. Jaz sem takrat šel v Los Angeles in sem hotel izkust nastopanje v, recimo temu, zibelki stand-upa na nek način. Za ogromno ljudi. In moj takratni menedžer je... Moj ratelj me bukirat v improv na Melrose Avenue in moj ratelj, da sem bil v istem večeru na seznamu, kot je bil tale gospod White, Ron White. Jaz sem rekel, ok, famozno, ampak jaz sem zelo kmal po tistem videl stand-up ni zame. Zaradi tega, ker ko bom rekel. Videl sem, da je stand-up ena sorta, kjer moraš imeti izredno izoblikovana svoja stališča za ogromno stvari. Poleg tega ti mora biti pa še nekaj jasen. In sicer, ko si ti na odru, poleg svojih stališč, moraš imeti izreden nastopaški dar, ker ti ne moreš biti ti. Mila se lahko pogovarjava off the record in boš ti povedal svoje mnenje o, ne vem, tem, o onem. Na odru si še vedno lik. In jaz tega lika na odru nikoli nisem našel. Svojega. Zato sem se začel zatekati, zato sem se začel zatekati k tako imenovani prop comedy. In to sem tudi takrat, ko smo za Planet TV snemali. Jaz sem zelo velik delal z rekviziti čarovniški in sem izdelal ta lik, ki je izvajal komične čarovnije. In to je bilo to. Na ta način sem se nekako hotel prati oziroma si hotel lajšati stanje, da nisem našel svojega lika. Recimo, gledaš slovenske stand-up komike, Pižama, Vid Valič, Tin Vodopivec pa to. To so komiki, ki imajo svoj lik vzpostavljen, preko katerega izvajajo, pač podajo svoje mnenje o stvarih. Jaz tega lika nikoli nisem našel. Zato pa nisem nikoli nadaljeval v tej smeri. Ko pa ta adrenalin, ko stopiš iz odra in si ravno kar požel neki aplauz, neki smeho, to kaj pogrešaš morda, ker tega v studiu nas bova kasneje, ja. No, ti kar malo spise, ni problem. Okay. Kar se tiče lika, no, ali pa prop komedije, to lahko tudi povem. Eno leto sem matro s kitaro na odru, ker okay. Sem kao pisal neke glasbe, pišem tudi glasbe za bende in tako. Dobro. In sem ugotovil po enem leti, da bom lahko iz petih komadov sestavil eno skupi lepo zgodbo. Okay. To prinesel sem dol v Izolo, brez odziva. Pa veš dobro, da na kitaro zmeri nekaj. Ne? Ja, ampak tukaj je bilo pa, še tis, kar je bil vsak del je bil smešen zase, ko celota pa ni funkcionirala in se gotovo, a morbi sem pa tam obrcno, okay. Dal kitaro na stran, šel na odr, uživost, kukrat je bil prvič na odru. Adrenalin, spet nazaj, super, akcija, svobode, kitara te,
fiksira. Okay. Ker ima stojalo pa tudi mikrofon, ni to akcije, pa je pa faf, svoboda. Tako, okay. Tako da mrbit za prot. Adrenalin, če ga kje pogrešaš? Adrenalin je zelo prisoten pri teh stvarih. To je res. Recimo, če so kakšne vodenje za kakšne firme, to še vedno delam. Je to prisotno. Sam videl sem vsa ta leta, ko sem nastopil s Sašom Hribarjem, ne, recimo z Radijem GG, kadarkoli smo nastopali, da smo bili del propagiranega programa. Se pravi, tam pa tam bo Radio GG, pridite. Je bilo vedno dobra publika. Ker pa ti nekje za neko firmo pa reče, ok, zdaj bomo podeljevali tele neke nagrade, ki jih imajo firme med seboj. Groza. Pa prideš na odr, pa je tam tisoč ljudi, ki te ni pričakovali, in dol visi, ne, po domač povedan. To je zmer slabo bilo. Mislim, sem imel zmer slabe izkušnje s tem. Kakorkoli. Ampak si na voljo, če te blokirajo firme, tudi za podelitev nagrad, če se med sabo podeljujete nagrade, vedno dobrodošli. Na jurgodler.si.com.eu, kaj imam za eno kočnico? Ne vem, nijam internetne strani. Nijam internetne strani. Jaz imam Gregorja. Imel sem čas internetno stran, ampak je bila tako. A veš, plačeval sem jo, imel sem jo, za kva? Je zato, da sem imel na njej link do Instagrama, pa do ne vem česa, do e-maila ali ne vem kva. V glavnem. To je tako s temi zadevami. Stand-up je zame holy grail osebne izpopolnjenosti v smislu, da en tip, da mu rata lik izvest, potem pa še smešen material. Mene ful mal stand-upov nasmeje, iskreno povedano. In če iskreno povem, Ricky Gervais, recimo, me zelo nasmeji. Ampak po moje tle malo krivico delam, ker ful velik ne gledam stand-upa, ampak ko pa on da stand-up ven, ga pa gledam. To je zaradi ofisa. Meni je ofis tle, kar se tiče angliški. Svoboda. Ja, tukaj, da se razumemo. Ne. Tukaj s Tomičem si najbolj ne delimo mnenja, ali se ga se dajmo. En je vendar ful zadovoljen z ameriškim, ki je tako, ne. Ne. To, Fawlty Towers, ali pa ne, se če imamo, da že vesa, Afterlife, recimo, ne, tudi perfekt, ne. Afterlife, tudi perfekt, yes. Gervais, no. Ni nekaj ne razumem pri njemu. Komu pri Gervaisu zdaj? Ja. Pa kaj se greš ti bockat z vero, pa z, kaj je že to, ko on propagira, on je neveren, se pravi? Ja, ateist. Ateist, z ateizmom pa s temi zadevami. Pa dej nehi, zdaj pa to je stvar, to je osebna stvar. Zakaj se spušča v debate o ateizmu? Zakaj? Ti si ateist, to je to, kar rabiš biti, pika. Zdaj bud pa tih, tako kot en. Ja, ja. Fora tem, da to je bil pač v Angliji zelo velik trend, ti Hitchensi pa vse to, ne. Pa vse zdaj mi je ušlo. Je že pokojen, ja. No, sem vredo. Ja. Ja, v glavnem, velik trend je bil Amerik in tudi pri komediji. Jaz še imam, hvala, sem še vredo. Vera je nekaj, kar razdeli ljudi. In ti kot komik, če dobiš to možnost, da prikažeš neko razdeljevanje, pa lahko tudi povežeš spet nožico. Ja. Tako da v bistvu to je en cheap trik. Ne? Okay. Tako, kakor so zdaj te popularne, pač te levičarske teme, kakor v Amerik buhne, dej, da zdaj kaj rečeš čez LGBTIQ plus ne vem kva skupnost še, ne? Ampak pač to izkorišče ljudje, ker je pač te zbode, potem pa lahko povežeš, ker komedija je seveda na koncu obratna, človeka je vedno treba do konca poslušati in tudi recimo Dave Chappelle, če si gledal kak nego v zadnjih specialu. Ne, nisem. Celo serijo imamo, je zaključil s trans jokes, ne, transgenderih, ampak je naredil tako perfektno, da pol ljudem ni jasen, drugo polovica bi ga naraj križala. Okay. Je pa mojstrsko narejeno kot obrtnik. Ne. Okay. No, da greva naprej, mora biti tukaj Gervais, komedija, da si jo, sam ti imaš še vedno publiko, vedno tudi pri snemanju. To pri vas mi je zelo zanimivo, da imate tudi v studiu ljudi. Mi jo imamo.
Ogromno ljudi misli, da nas ne mavamo nek smeh, ampak tako je bilo, ko je prišla korona. Mi smo imeli, tako bom rekel, ko smo štartali z oddajo ta teden z Jurjetom Godlerjem 2015, smo imeli v studiju, ki je bil, ne boš verjel, veliki tolk kot četrt prostora, v katerem se trenutno nahajava. In je bilo not 50 ljudi. Wow, kaj se je čez drugega plezala? Dobesedno. 50 folka smo imeli takole. In je prišla korona in smo kar naenkrat ratali brez. In mislim, da je bilo glih, mi nismo nikoli nekaj snemati. Mi smo vedno imeli oddajo, sem publike pa nismo imeli. In publika, videl sem, da brez publike tašno dajo, kot jo imamo mi, zelo škodi. Ker narod mi je to reči, ampak če gledaš France, če gledaš to, ono, to je vedno laugh track. Ti moraš gledalcem povedati, daj se morajo smejati. Žal. In sem videl, da to zelo škodi. In potem smo pa začeli, ko so bili ukrepi sproščeni, smo začeli spuščati not ljudi, ampak jih je bilo sem 5-6. In pri te cifri smo mi ostali. In to bomo še zdaj. A je to dovolj kritične mase, da se razvije tudi spontan smeh? Ker ponavadi rabiš tam 15 ljudi, 20 vsaj, zato da se ena skupina začne druga in pa itak smeh se pa vplivuje, kot vemo. Ne? To je res. Tako bom rekel, vsi, ki jih imamo not, so prijatelji, tako da vejo, kaj mi rabimo. Mi pa vemo, kaj oni rabijo. Pot na stroške. Zelo lepo povedano. Ja, the best, the best. Timing je drug, če si pred ljudmi v živo. Absolutno. Mislim, da kolega Artač v svoji vdaji nima publike. Nima. In to je tako. Mislim, oddajo naše sorte nima smisla imeti brez publike. Ampak oni imajo druge adute, oni imajo terase in tako. To so stvari, ki jih mi nimamo. Oni so naredili veretejski šov, če tako gledaš. Tako. Malo se pleše, malo se poje, malo se kostumi, malo se zabava, ampak je perfektno. Ne? Obe oddaje seveda se splača gledati tukaj. Podpirajte slovensko komedijo, pa domače reče. Jasno, če boste, hvala. Ja. Recimo, če gledaš pa v Ameriki podobne šove, to so pa na stotine ljudi. Jaz sem nikoli pozabil, ko sem bil v Los Angelesu v svojih časih, 2007, 2008, 2009. Sem šel gledat ogromno krat Jay Leno-ta. Jaz ne morem pozabiti, kako je izgledal tam obisk te oddaje. Mi smo prišli, vsi smo mogli telefone dati v stran, potem smo šli noter, 800 nas je bilo. 800 je količina folka, da bi še kar tako. In smo šli gledati. Jaz nisem človek, ki bi se na glas smel. Jaz nisem človek, ki bi šel v teater, pa prišel nekdo ful smešen, pa bi ga ful cenil. Ampak na glas smel se pa ne bi nikoli. In ne bom nikoli pozabil. Mislim, da je bil avgust 2007. Je prišel tale ogrevalnik Jay Leno-ta na oder s kitaro. In on je prišel gor in je imel neke majčke podeljeval najprej, da je publika, o, jaz bom majčko. Pol je pa začel pesmi peti. Do you wanna go? Do you wanna go? Do you wanna stay? Do you wanna stay? Taka neka pesmica je čist debilna, je začel peti. Jaz se spomnim pol minute pred peto, o petih je bilo snemanje, sem jaz pel. Ta človek je mene spelal do točke, ki sem jaz pel. This is the tonight with Jay Leno show. Jaz sem pel in potem se je to prelil v aplauz, ki je šel v to, da je Jay Leno prišel gor. In v tistem trenutku se je videl, ok, fantje, vi ste
vi ste barabe, vi ste mene spelali do tega, da sem začel kričati, ploskati. Jay Leno tukaj prišel na odor, kaj to ga pa spet ne cenim. Mislim, jaz sem cenil njegov stand-up, ker sem ga šel gledati v, kjer sem tudi nastopil v Comedy and Magic klubu na Hermosa Avenue v bližini LA-ja. In njegov stand-up sem pa zelo cenil, ker je bil, vedel sem, na koga je bil orientiran, bil je orientiran na delavca. Na ameriškega delavca. Ampak to, da je pa on končal stand-up in je vzel diktafon in ga je dal na stol in je vzel tako tele, ko so post-it notes in jih je imel tako en kup in je rekel, tole so joki za naslednji teden, zdaj mi je tole posnel, da bojo writeri slišali, kjeri joki delajo, kjeri ne in je bral joke za jokom po vsakem stand-upu. In sem rekel, hej, to je pa dedication. Gospodu res ne bilo treba. Ne. Tudi njegovi writeri probajo saj nekateri še nastopati po klubih, tudi če mi ja. Še dostop, do okay. omogoča. Ampak to, da gre pa gospod sam. Ne? In že to, da si da glasbenika pred točko, follow, ako, mislim, komik, da si, mislim, da slediš bendo, veš, da je to katastrofa. Prosim, ne? Mislim, lej, če, hvala, kakorkoli, dovolj, veš, bom dobro. Hvala. Evo, lahko pa še kamera ta cajt resetira. Žejni ne smemo biti. Ja, no, izjemen komik je, izjemen komik je. A imaš ti zato tudi rajši komike, stand-up komike kot svoje pisce? Morda. Ker dva od trojice sta komika. Eden še celo aktivni in zelo uspešen, Matevž Baloh. Ja, zelo, zelo smo zadovoljni z Matevžom. Pa Beno stare tudi fajndec. Beno je, Beno ima pa tak dar. Pa ta tretji je pa novinar, ne? Ali kako, če sem prav razumel? Tretji je naš urednik, Tomi Gračanin, ki je dolga leta bil dejaven v novinarstvu in tako. In on je tist, ki nam, bi rekel, gleda na to, da imamo da se očalno ne bi še napake naredili, faktualne in to. Napiše tudi ogromno materijala in to. In ja, je pa to njegov prvi job kot humor writer. Yes, yes. Tako je naša ekipa, ja. Mislim, lepo se razumemo. Zdaj, glede na tvoje vprašanje, a je to, a iščemo tako, pri nas je to, tako bom rekel, v 90-ih letih, če si bil na RTV-u, recimo. Pa, evo, zdaj už pa ti vodu, melodije, more in sonca. Ja, mamo, mamo voditelja, mamo. Ok, cool. Voditelj, strošek, je šlo not? Je, ok. Je to to? Je. Odkljukano in so šli na pier. In kaj je bilo? Ta človek se je mogel sam napisati tekst. Tega na RTV-u je bil to čuden koncept. Kaj vi rabite? Ja, mi rabimo pisce, mi rabimo ljudi, ki bojo pisali hecne tekste. Ja, samo imamo voditla. Ja, mamo, ja, nekdo mu mora napisati tekst. Ja, a ne more to on sam? Poglejte, koliko je koštal. A to ni vključen. To je ena stvar, ki sem jaz opazil in mi ni bila jasna. Sem rekel, a ja, to je Mario, to bom si sam. To. Bernarda, to si bo to. Kaj, a tem ljudem, to so voditelji, to so persone, to so zvezde. On si nima kaj teksta pisati. In tega enostavno pri nas te kulture ni bilo onkoli. On bi ga kvečim lahko izbiral, če smo že pri tem. Tako. Se pravi, da dobi več predlogov in zbere, tako. Reče, ok, tukaj gremo pa to, zato ker tudi ve, kjer lik je on. Exactly. Ja. To bomo pa zemi, evo. In tega pa nas ni bilo. In k sreči takrat naš urednik, ki je bil Gora Slak, je rekel, kaj rabiš? Sem rekel, jaz rabim ljudi, ki bojo šale pisali. Jaz ne znam šal pisati, mislim. Znaš, že, sam nimaš sajta, pa nimaš, mislim, tvoj čas na drugih segmentih se moraš koncentrirati. Tako. Da boš pa šel writer, zdaj za se ja, mislim. Tako. To je eno pasje delo, no.
pisati šale za zabavno vdajo. In tega sem videl, da pri nas enostavno ni te kulture pisateljske. Recimo v eni Angliji imaš ti pisateljski, ne bom rekel ceh, ampak bom rekel, mi imamo kaj, sindikat. Ajde. Ti imaš tam ljudi, ki imajo pač reguliran, aha, to bom napisal, to je to, imam job. Kaj si? Writer. In to je to. In pri nas tega nikoli ni bilo. In jaz mislim, da se zdaj časi spreminjajo in da počas spet začenja. No small thanks, slovno in sadežu. Ja, Bračič, Karo, zdvoji se odlično. Tudi v petek zvečer je vdaje, kakor jo še kar delata. Pa če gledaš, se v bistvu iz te improvizacije, kakor je Zrnec, ne, naredil ta preboj, ki je prvič izvajal, da Viktor jih ta stand-up. Ja. Če gledaš prej, ok, vse sjemo Žeiče Putrih, Vinka Šime, Jaka Šlaufencigr, ja. Borisa Kobala, da je tak in vse to. Ampak te so fanti vse za sebe delali, pa gospe, ne, so svoje delali. Ne, svoje. Ja. To je bilo, to si kupil njega, si kupil izdelan program. Nič novega ni bilo. Bilo je pa ful starega. Ali pa tvoj kolega, ne, kakor ste bili pri Gagaju Šarc, ne, ki je imel te babe zopar, ne, to je perfektno, 5 minut ste na bit. Smehu po ameriških standardih, ne po slovenskih. Amen. Perfektno. Ampak samo 5 minut, pa ta lik, that's it. Jaz sem leta in leta nastopil s Šarcem. Prečesala sva celo Slovenijo. 2-4, 2-5, 2-6. Jaz sem šel z njim, bila sva del bar kafeja, nek bar kafej je imel neke zabave in sva po snemanju vdaje Hribar, sva šla v avto v Mursko Soboto. Pa sva šla v avto na Kras. Hodila, nastopala. Iskreno ti bom povedal, v Sloveniji jaz večjih salv smeha, kot je bilo na Šarčevega Serpentinška, pa mu to ne piham na dušo, ker zdaj, ko šel politiko... Pustimo politiko, to je druga stvar. Govorimo kot komiku. Totalna debilija. Jaz večjega smeha nisem v lajfu slišal nikjer. Pa sem bil na Panču, tudi, kjer so bili pač sposobni stand-up komiki in to, in bil vedno smeh in to. Ampak kar je pa Šarc dobil s tem, se baba zopavna, kar je pa, to je vedno grmel, resnično. Najbolj so se smejale, ba je ženske, to mislim, da ima snak. Najbolj ženske. Pa zobe pozabila, pa da nekaj. Ja, pa zobe, pa to je bilo vedno, jaz sem imel, on je mene napovedal, jaz sem imel svoj program teh imitacij, Bušan in kaj sem imitiral tuje like. Pa sem pa jaz rekel, evo, zdaj pa prepuščam, prihaja pa na odr Serpentinšek, prišel pa Marjan gor v kombinezonu, ampak je imel več kot 5 minut. Moram reči, to je bilo kar ene 15, če ne 20. Aha. On ga je žgal. In to so bili sami stari, recimo temu, šovinistični džavki. Brought the house down. Ne smemo pozabiti, da je on šolen igralec. Ker šoleni igralci dobro vejo, kaj delajo za vsako gesto. In tudi, če poveš recimo kako šovinistično, pa se narediš malo presenečnega, se ljudje upajo smejati. Im daš dovolenje, da se smejo, ker ni, da se poistovetijo s tem. Ampak vejo, da si ti nek lik, kakor tudi ta, padejo natr v glavno to odrsko resnico. Čeprav govorimo o letih 2006, 2007, 2008, zdaj smo v letih, kjer po moje... Ja, zdaj mal težje. Zdaj mal drugače. Pa hit se znajdeš. No, Twitter je že takrat bil glih, ne? 2-5 mislim, da se začel, ampak ni bilo te toksičnega okolja, ne? Jaz sem imel Twitter, mislim, da sem ga naredil 2009. Jaz se spomnim, Twitter, to je bil, sem šel gor in je bil primarno stvar, kjer sem našel neke zanimivosti. Nekdo je nek link našel, ej, pogledajte ta link. Pa mogoče bi, ne vem, linke so pirovske flaše padale dol, pa si jih mogel vloviti. Se rekel, tle si mi podal dela, zdaj pa zgubljam cajt. V enem momentu je pa ratal... Greznica. Ja, je bilo pa konc.
Zdaj pa pač moraš biti zelo, bi rekel, nišen, da najdeš stvari, ki te zanimajo. Ker brat, ker tako, bi rekel, iz nule Twitter danes. Eni to radi počnemo, če hočeš malo na hitro ratati jezen. Ker prav na ta globoka čustva prije, pa ne, niso pozitivna. Ne, niso pozitivna. Morbi kdaj prav prije za kako pisanje, če boš rabil. Evo, knjigo sva že malo umenila, ampak ja. ti krpi. Bova pa, nasmeva pa... Na tvoje dobro zdravje. Enako. A lahko na zdravo. Deva, že dolg niso. Very good health. Dober je. Super. Brut. Prvo razvajaš me. Z veseljem. Tudi gospoda je pa podcast. Ja, to je pa podcast. Z Rankarjem, kakor imate in se tudi v takih finih stvarih pogovarjate. A, klikoju. Zadnji ste imela koktele, sem poslušal. A, točno, koktele, ja. Pa v klobukih ste imela tudi neki, pa tako. No, v glavnem, danes sem mnogo te poslušal, čez cel dan, ki se vozil okrog po Sloveniji z vlakom. A, ne rabeš. Izjemno lepo je, sproščujoč, pa všeč mi je, da ni polna ura, ker v Sloveniji nimamo tukaj dolgih poti. In te drobe, koli pol urce, perfekt. Mi dva, marsikdo ima podcast dolg uro, uro pa pol, pa to. Mi dva nimava, pa ne zato, ker bi pogruntala to, kar ste rekel, da nima v teh poti, ampak zato preprosto, ker se nima o čem pogovarjati. Ja, dej. Ne, pač, kar hočem povedati. Učinkovita sta, ne, več jih posnamete lahko v enem dnevi, pa ima ta bir za par mesecev naprej. Ja, se tako delamo. Koktel misli, da ste razlekla na tri, ne, kakor je on tukaj dober, da bi šel, ali celo štir dele. Ja. Kakorkoli, rada se dotikava finih stvari. Rada se dotikata pika, to odreš. Rada se dotikava. Gospod Ranker ima ženo trake pust, pa da bo. Ja, ne, to. Ja, rada se dotikata tem, seveda. Rada se dotikava tem in ajda, ne zamir. Tudi druge včas. David je res lep moški. Ne moreš se vsak dan dotakniti lepega moškega. Se v redu, hvala. Ne. Dobre, tale šampanjc je kar dober, je že malo vseku. Vseku? Ja, to je to, sva se sprostila in zdaj gremo naprej. Ne? Ej, zdaj bom pa razkril. Kliknite, kar bo sledilo, vas bo šokiralo. Rada se pogovarja o finih stvarih, o stvarih, v katerih oba uživava. Ker ugotovila sva, jaz sem ugotovil, luksus ni denar. Luksus je čas. V današnjem svetu. Luksus je bil denar 200 let nazaj. V današnjem svetu je pa luksus čas. Da bo tebe nasral, još nek denar vrgu za ne vem koja, nevrednega. To lahko naredi kdorče. Še pa ti našel zase pravo obleko, pravo srajco, prave hlače, prave čevle, prav koktejl, prav šampanc. Rabiš pa sam čas. Rabiš tudi denar, da ne bo zvenilo zdaj preveč bedasto pa spiritualno. Ne verjamem spiritualnost. Mislim, jaz sem bil na eni razsvetljenski delavnici 2011 na Ibici. Pozim. In to ni bilo žura. Je bil en razsvetljen mojster, Maitreja, moj bilo ime, zdaj že umrl. Tako je potisnem, kaj je bila ta delavnica. V glavnem. In sem si rekel, jaz sem iz Slovenije prišel. Jebena pot je bila, zima je bila taka, da je ful leto bilo odpovedan. Takrat, kaj je bilo ful snega, pa teh neuri. In sem ful dolg časa je trajal, da sem prišel do Ibice. In da sem en teden sedel s tem človekom, se nismo nič drugega delali, kot sedeli v tišini. Ampak jaz sem takrat, nekaj mi je ratalo jasno, na tek New Age-a, vse v redu meditiramo, smo prijazni, ampak at the end of the day, gre zate. V teb pride do spremembe. In sem rekel, a sem jaz lihkar res to naredil?
In takrat sem se pa spremenil, to je bilo 2011. Sem rekel, aha, bolj si duhoven, bolj moraš biti tih. Tako da, kaj slišiš ljudi, ki razglašajo razsvetljenje, povezanje, čuječnost, ja, pa ne vem, kaj vse, sem bež stran. Ker kdor je res to, oziroma, kar je nameravil doseči pri sebi, bo tih in ne bo govoril o tem. Kako sem prišla zdaj, da sem do sebi? Oh, stari, s tem, da se v rankre rada dotikata drugače, ampak... ja, dobro je, stari, se to organski pogovor je, ali, jaz te nam prekinil nekaj, se mi že povedal, on je Adam si pol pa naprej, mama mi je cajt, njen sem kamer nam di. Ampak ne, tudi ta poduhovljenost, ne, v bistvu, a je odr bil zate tudi meditacija, ker tam v bistvu ne misliš na se, ampak može biti totalno trenutko, ker če nisi publika začut. Če se smem navezati na to razsvetljenje in to, odr za stand-up komika, in jaz mislim, da so štrinil z menoj, je nič drugega kot kokain za enega Wall Street brokerja. Ti hočeš, da se ti narod smeji. Ti od tega živiš. To je to. Tvoj smeh je to, kar si prišel iskat. Ja, ja. In v bistvu ja, tukaj imajo prav izraz za to, Američani. Ja, kako? In ne, pač komedi, kokain je to, ne? Aha, okay. To je za komika. Ampak okay. Kaj se pa slušalcu dogaja, ne, tako, ker se smeji v skupnosti. Ja. Te endorfini, da vem, kjer se ti hormoni un na oko, ker ga zmer pozabim. Glavno, mi smo drug dealeri, kakor pač ne delavam tablet, ampak s svojimi besedami ti teo čustva. Ja. In zato se ljudje tudi radi družijo pol na teh dogodkih. Zelo lepo, drug dealeri smo. Ne, pa, ja? Ne to je dejansko res. Priješ z nastopa, ne vem, ogromno sem nastopil z kolegom Artačem Tilom. Predstavo smo mi razkapili. Godard, misliš, da je? Godard, yes. Až Godler partač, kot dobro, ne? Ja. Smart. Pa Godler, ne? Ti bi mogel, Godlar, ne? Ti bi mogel violine delati, ne? Pa čela, ja, ne? Pa, ne pa tam, da ne. Po nekih tipkah pa je ja, novini, nekaj, exactly, ne? Exactly. In se prav spomnim, so prišla dol z odra, to je bila pa dobra publika. To je bila pa dobra publika, ja, si zadovoljni, ja, jaz tudi. Ja, oh, fuck. Vse so štekali, ja, vse so štekali, to je bilo to. To je zelo sebična stvar. To je sebična stvar, jebi ga. To tako je. In stand-up komik, ja. Stand-up komik to rabi. Jaz pravim, stand-up komik to rabi. Ja, razen če piše za druge, ne, recimo, tako si ti ugotovil, da si imel zelo zrelo, ne, drugač, da si imel manjko tega lika, imaš tudi komika, ko so nehali, ker recimo dva tvoja pisca sta bivša stand-up komika, ko nahodita na odre, ampak sta pa še vedno v komediji. Ne? Kdo? Ja, Celc pa zdaj le stare, recimo. Nista aktivna na odrih, ampak še vedno sta pa v komediji. Stare? Beno. A ja, Beno. Ja, trenutno ni aktivna, veš. A ja, ne nastopa? Ne. Se, nima cajta, se v ženu kumi, pa vse. Ja, v ženu se, ja. Veš pa dela, pa druge stvari imaš v planu. Tako, ja, mislim, tako je. Zanimivo, ja. Vidiš, to se pa nisem nikoli spraševal. Ne pišeš lahko za druge, veš, ker ima pa tvoj glas, ne, kakor ga sliši, ko tudi ve, kako deliveraš ti svoje šale. Ne, ja, kakor ja, ima, ja, ja. Ono je zelo specifičen svoj, ampak se prav kdaj slišiš, ne, kakor so, da so kake njegove bile in so super, ja. Ker je super komik. Ampak se pač ja. Ni počutil več na odri, ni mu bilo to ne. In je šel raj v te službe. Celca in Benota imam jaz tukaj zgori. Poln kufer. Poln kufer. Ne, izjemno spoštuješ prejšnjava. Izjemno jih spoštujem. Zakaj? Spoštujem jih zato, ker videl sem eno stvar. Kdaj bi ti rekel, se je začel stand-up pri nas, oziroma je začel stand-up cveteti? Dej mi povej. O, težka. Še enkrat, ne, tako če gledamo stand-up kot stand-up, ja. To je recimo
Tak, kafe Antik niti še ne. To je bila ta jugoslovanski model. Ne? A smem vprašati, koliko si star? Isto letnik so skoraj, jaz sem 85-letnik. A res? Ja, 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 sam zgledam mlajši. Ok, potem pa... Zabavl sem, ne. Jaz starejši ne, sem če bolj dobil pa tako. Ne govorim o tistem, na kar si namignu, se pravi, poskusi stand-upa pri nas. Ne? Very good health. Govorim o tem... Kdaj ga populacija začela dojemati? Ja. Govorim o pančih, govorim o perici, govorim o tinu. Mislim, se perica tudi ni bil na začetku čisto, kar je zdaj. Ne? Se je vedel, da god dokumentarce leto je tudi dosegljiv na YouTube, ko ga je posnel samo seb. Ja, le, če imam drugo tep, noče narediti pa sam, ne? Kaj pa ne, če imaš ful posnetko? Orny Adams. Tako kot Orny Adams. Tako, Orny Adams bova pa nadaljeval. Recimo tale, Pablo Francisco je bil tak, pa Robin Williams recimo s svojimi imitacijami in ful hitrim tempom. Okay. Se pravi, s prihodom YouTube-a se to nekako začel deliti, ne? Ok. Recimo. Se pravi, pri nas, jaz bi rekel, jaz sem nastopil v Panču, zimskem, v Cankarju. 2000, koliko je pa bilo? 2012-13. In jaz sem takrat začutil, tega nisem nikoli prej začutil, ta slovenski narod se je začel pa zagrevati za, resno zagrevati za stand-up. In to je bilo meni takrat, sem rekel, what? Ker to sem čutil samo v Ameriki. Ker, veš, ti greš tja, v improv, greš malo pojest, greš malo spit in se greš malo nasmejati. Pri nas je bilo pa zmer veselica, pier, to je pa alega serpentinšek, je gor glug, glug, glug in te ne brigate serpentinšek. Se pravi, na nek način, da si ti začel poslušati stand-up komika. Kaj ti ima zapovedati? Ker stand-up komik, da ti ima zapovedati, kar ti ima zapovedati, je preznojil 1000 solza, a ne? Maš prav, ja, res je treba cent. Čeprav se spomnim pa tudi pre stara mato, kakor sem tam razbaril v mladosti, nekaj sem se igral z lesom, imam kaseto Vinka Šimeka oziroma glih tega Javka Šraufencigra. Okay. In še kar se spomnim dveh šal, obe, ena je bila, kako je šla ena na naga na hotelsko streho se sončiti, ja. Nakar je ugotovila, da je to šajba in so spadi me malco. Ta drug je bil pa rdeči papik. Perfektni joke, še kar deluje. Na hit bom, sorry, ga bom pokvaril, ampak na hiter poanto, sam, ker ga je razlekel na 10 minut, okay. Veš, kak so bili te komiki včas. Ja, pride možakar v štarcuno, reče, jaz bi papigo, aha, kako šta tavžen dinarjo, super, jaz bi pa, ko pa tale papiga, tako šta pa stu tavžen dinarjo, za ko pa tukaj več, ko več zna govoriti, ki, ne vem, ko pliše, krkol, rekel, ne, rdeče, ajš v tistih cajtih. Ja, ok. In to je to, okay. Stari, in perfektni joke za tiste cajte, če kar drži, ne? Ja, štekam, ja. No, da se vrneva nazaj. Pozabila sva, ne, zanimivo je ta improv, ne, improv, ja. Se mu reče improv, čeprav natr se dogaja stand-up, ni tukaj. Ja, ne, improv ni nič, improv je bil ob nedeljah, ker sem šel, pač, v četrtek, vem, da sem nastopil v stand-upu, pa sem pa rekel, pač, še 14 dni sem tam, v Los Angelesu, se ko grem pa na open mic-e. In sem šel na open mic-e. In te sem se poprijateljil z Chris D'Elia, stand-up komikom, ki ima zdaj neko TV serijo. Ja, ja, in special, bomo dali kak link na YouTube. Z njim, pa Ornia Adamsa, z dokumentarca Seinfeldom sem tam srečil. In sem rekel, aha, ampak takrat sta bila to fanta, ki sta hodila. In sem bil na open micu v Comedy Store, bil sem na open micu v Improvu na Melrose, bil sem na open micu v Pasadeno, sem šel v Ice House. Ice House, tako. Tam sem bil in kamorkoli sem prišel, sem njih srečil. Sem rekel, fantje, vi ste pa ta teden ful aktivni. Je rekel, ja, stari, moraš. Koliko smo minutaže dobil sploh tam? 10 minut, ne, manj. Ful. Se prečujem. To je ful za Los Angeles, ker kaj se prijel si pokazati, ko bojo dobili jutri serijo, ali pa bojo naslednji Seinfeld, ali pa zvezde. Manj.
manj. Osem minut je tako že luksus, 10 minut je tako fakt stari. To može biti Ron White. Ne, ne, manj je bilo. Ampak ne, se, moraš pa biti hiter, pa učinkovit, ne? Ja, pa ne. Tako jih Kar sem jaz dubil, je bil v improvu, sem dubil spot. Se pravi, na iste večer kot Ron White. In to se mi je tako razdelil. Dobro. Imam še zdaj ta slikan, ko sem slikal na vhodu, sem rekel, tole pa tole pa prvič in zadnjič. In je res bilo prvič in zadnjič, ker bi mogel pol... Jaz mogel tam ostati. Ampak mi ni bilo do tam ostati, viš, tam sem. V Sloveniji sem imel TV serije, v kateri sem igral, za katere sem bil plačan, a viš, tam si pa... Ja, nekaj let bi mogel delati za nič prednje te opazijo, da. Če te, če pa še sploh v taka luk. Ja, tega pa nisem bil pripravljen podpisati. Drugače, v tem cajti takrat so imeli Hillbilly Tour, glih so zaključvali, ali Ron White je bil tudi, tako so bili, fak, kaj že bom bil? White Collar. Ja, White Collar. To. Ja. A, kako sem ga pozabil? Kaj že bil Repairman? No, se vse in pozabil sem. Bom dal link. Vem, kjer ga misliš. Ja. Sem se pa tudi ne uspomnil. Pa on je bil Here's Your Sign, ne, ta? Ja. Ah. No, brez veze razmišljam. Danes sva tukaj, da se pogovarjava. Imam dovolj, veš, ko jaz bolj malo pijem, kakor imam dol, pa čakam ti kar izvoli. To se sploh še nisva dotakla tega tvojega komponiranja. Aha. Komponiranja. Ja, to je muzika. Prevlekla te komponiranje. A si recimo ist način, gledala si neko menu, 10,000 hours, ist način uporabljal tudi pri vseh svojih naslednjih karjernih odločitvah. Se pravi, da se posvetiš, da analiziraš. Recimo, verjamem, da si prebral dosti knjig v komediji. Ja. Katere knjige pa zdaj bereš, kakor so priročniki pol? How to write? Ne. Tlele odpirava eno ful široko temo in jaz... Prišparva za drugič? Ne bi rad prišparil za drugič. Rad bi se poglobil v njo bolj, kot se bova danes. Ampak stvar je v tem, moji pisci začenši z celcem. Celc je bral eno knjigo Writing for Late Night. In ko je to knjigo prebral, mogoče bo krivično, jer naj se ti upravičujem iskreno, ampak ko je on to knjigo prebral, se spomnim, karkoli je on dal od sebe, je bilo uporabno. Neč ni bilo tiste, to ne gre čez. Ampak je bilo vedno, ok, cool. Ni crken smešno, ni pa sram me bo, če mi to povedal. Isto Beno, isto knjigo prebral. Mislim, da je naslov knjige Writing for Late Night. Kdo je napisal, ne vem. Vem, ker sem dal link zadnjič, ko so se pogovarjali ta z Beno tam in sem najdel to knjigo. Je tudi link do Amazona, tako da lahko ljudje naročijo. To je ta knjiga, folk. Naročite to knjigo. Ne naročevati, pa bo ful pisto, lega, za late night, bo ljudje še izgubljali, pa bo cena padla, pa bo jo za burek delali, ne pa za rašide. Se hočem reči, dejte, če delate na kmečki zadrugi, dejte kup to knjigo, bo to vse, cari, bo še eno. Malo kasne, a? Zmeni. Vse par minut še narediva, pa magar je to ponova predolg. Ne, ti sem povej. Veš kaj, tukaj malo sva zašpalila zgodbo, ne, ker prej sva že imela ta tempo, kakor... Nekaj postaneš tako uspešen, da cele brežce te poznajo kot mladega genija, kot kompozicije. Ne. Ja, lej, tako je, tam sem gledal te intervjuje, te imajo za Boga. Je čist res. Potem, tukaj, kakor si recimo briljeral tudi v Gagaju, v Hribarju, posvetiš se 100% in potem, ko priješ na najvišjo točko, rečeš dovolj in greš naprej. A je to morda zdaj pisanje zate? A ti lahko nekaj iskreno povem? Prosim. Jaz se čutim
overwhelmed, prvo kot prvo na tem, kar si zdaj rekel. In drugo, po krivici se mi zdi, da govoriš, kar govoriš, ker sem imel hude probleme s komedijo in z lastno identifikacijo samega sebe znotraj tega sveta. Jaz mislim, da se bo oba strinjala, da je svet zdaj Slovenija v drugačnem stanju, kot je bila 20 let nazaj, kar se tiče komedije in pisanja in tako, televizijske komedije in tako. In jaz sem imel ene zelo zgodnje vzornike, takšne, ki mi niso naredilo sluge. Kaj hočem s tem povedati? Jaz sem se navezal na kontakt z ženo od Andyja Kaufmana. Jaz sem od nje dobil ogromno enih videov in tega, redkih. Eksperimentalna komedija ne more biti nikoli nosilna komedija. Jaz sem takrat se navduševal nad Andyjem Kaufmanom in nad njegovo eksperimentalno komedijo in mi ni naredila usluge. Navduševal sem se nad Monty Pythonom na TV serijo. To so se stvari, ki sem jih hotel nekako na svoj način pretopiti v... Ni nikoli ratel. To ni nikoli ratel. Narod hoče stand-up. Narod hoče, ja, sam res. In nekdo je naredil raziskavo pred kratkim. Ena BBC oddaja je bila, kjer so ugotovili, da skeč komedija, kakršen je Monty Python, jaz bi rad na tem mestu, so ljudje, ki zelo veliko časa posvetijo a la vera Monty Python. Monty Python, vi ste bogovi. Monty Python so glavnino svojega materiala ukradli, ne bom rekel ukradli, ampak si sposodili od Spikea Mulligana. To je the brains behind Monty Python. In če hoče človek gledati eno oddajo, ki je Monty Python in je še bolj na na večji potencial bolan, je to serija Q5, Q6, Q7, Q8, pa serija, ki se imenuje There's a lot of it about. In to je Spike Milligan. Od njega, in on jim je rekel, v enem, ko so snemali, ki jim je bil, bil je statist v Life of Brian, je rekel, fantje, jebeva mater, ukradli ste mi life work. To je to. In skeč komedija deluje najbolj, so ugotovili v povojnih časih. Zdaj, a je to res, se bo izkazal. Preostanek časa pa, a si predstavljaš zdaj, da bila na televiziji ena serija a la Monty Python? Jaz mislim, da to ne bi bilo, jaz mislim, da ne bi šlo skozi. Delamo na tem. A, res? Ne, malo da ne. Okay. Razmišljamo pa že o tem. Ne, je pravi čas za to. Ne? Prek si umenil Latka iz Taksija, drugače morda naša generacija pozna Kaufmana. Tam je mali igrov. Ampak sam tok, ne? Da si rekel, da te precenjujem, pa da si ganjen. Ne? Seveda, da je naroden človek, ki posluša to svoje zmaga. Ne, jaz se iščem. Vedno sem se. Z vsem dolžnim spoštovanjem, jaz se ukvarjam s komedijo ne tako dolgo, ampak vaju spoštujem z Artačom, ne? Ja. Ker vi ste recimo poleg tega, ne, tako ker smo približno iste generacije, nam so bili tudi te vzorniki iz Policijske akademije. Ja, ne? Z njim smo delali. In kdo je igral Cankarjevem domi? Jaz ali ti? Ne? Z Winslowom. Z Michaelom Winslowom, stilom smo nastopili. No, ja. In to gre imaš za nekaj biti ponosen. Se pravi, si dosegel stopničko, ki je ben drug ni. Mislim, kolega Artač seveda, ampak to pa tudi to, ne? Okay.
kot dvojica. In zdaj kot dvojica, veš, ima tako svoje oddajo. In ne, sta super, ti si v petkih gledati to nujno, ta teden, to so pozabili reči. Ma, lej, mi dva sva tle v sproščenem druženju in v sproščenem druženju ostala. Narod se nama je priključil po začetku intervjua in se nam bo zdaj v enem trenutku odključil. Mi obo pa... A bi se šla še malo pogovoriti na štiri oči? Ej, sam tako spoštujem te, res. Spoštujem tvoje delo. Ocenim tudi, da, da mlade jasno. Kolege, kakor veš, veliko jim daješ, ne, tudi zelo hvalijo. In tudi, ko dostavljaš šale, ko jih oni pišejo, vedno dodaš nekaj svojega in s temi tudi kolegi rastejo. Tudi recimo Žerjalan, kakor vem, da sta dobra prijatelja. Jaz Žerjala tako občudujem. Mislim, občudujem in obožujem. In obožujem. In se tudi dotikate. In z njim se bolj dotikam, kot z Davidom Rakarjem. Pa ne zato, ki je lep. Sorry, Žerjal, resnica. Ne, z Markom Žerjalom sem pa jaz našel na sorodno dušo. In tako rad, kad pa jaz k Marku tu pridem na live, ja ne vem, ne vem, ne vem, kaj še tako rad live naredim. No, vem. Ampak... Golf, kak golf bova rekla. Golf bova rekla. In ker smo danes tukaj na igrišču, ja. Da, da bova res predolgo. Stemnil se je dejansko. Stemnil se je, tam je ratalo v tem času. Kaj je povedala. Najlepša hvala, super je bilo. Pozabila sva zihar, kaj, ampak vse se va še kdaj videla. Tvoji intervjuji so fenomenalni in če bi jih jaz imel, se pravim, 10 let nazaj, 15, 20 let nazaj, bi mi ful pomagali. To bila tudi moja motivacija, tist, kar bi je želel zvediti pred pol leta, enim letom. In mlajši komiki to gledajo z veseljem in si zapisujejo in kdaj pošljajo tudi slike zapisku. Res. Tako je. Ne bo to danes tako. Najlepša hvala. Danes je bil z nami Jure Godlar. Z največjim veseljem. Hvala za povabilo in hvala, da si prišel sem v moj domač teren. To je Golf Kubo. Enega bo še spila, pa pa bom je kam bo šel večer. Jutr pa na šiht naprej. Srečno. Živjo. To je to.